Nagrada Srednje evropske pobude je nastala v sodelovanju z Društvom slovenskih pisateljev in se podeljuje vsako leto v okviru mednarodnega literarnega festivala Vilenica. Ne существува език, който да ти се опълчи. Превземаш всичко и всичко обезвреждаш. Сурово тяло, което лишава от избор. Репродуцира властта, която доброволно приема. Служи на нещо, което не разбира. Служи на нещо, от което е неотделимо. Не съществува идеология, която устоява. Необхватна и неуправляема мрежа от неизбежни зависимости, разраствания, разчертавания, повторения, размествания. Отделена е главата от тялото, отделено е тялото от земята, отделена е земята от земята. Не съществува метафора за тази враждебност. Тя е твоя откровена жестокост, същинска свирепост, твой бесен устрем, твоя несъзнателно възприета подредба, твоя повторна преобърната природа. Letošnja žirija je nagrado SEP prisodila mlademu, a že zelo uveljavljenemu bolgarskemu pesniku, dramatiku in dramaturgu Jasenu Vasilevu. Came as a surprise and it makes me feel responsible about the project I submitted and that the fact that I have to deliver on it. Jasen Vasilov je v okviru Beneškega dramskega bienala leta 2016 začel razvijati zanimiv in kompleksen projekt postdramskega gledališča, ki ga je imenoval Genderless. A lot of my work is very much interested in this relationship between writing and the body. And I would say that I'm not so interested in representation, but much more in some formal experimentation. And this is true both about the way I write and about the stage work that I do. Prizorišče je postavljeno v potapljajoče se Benetke in se navezuje tako na beneško karnevalsko tradicijo kot na znanega in kontroverznega benečana Giacoma Casanovo, ki ga Jasen Vasilev na novo premišljuje in dekonstruira. Best Paul, iskaš da budeš istinsko momče, snežno momče, drveno momče, povече dimen stolp, odkolkoto človeško tijelo. Igra raziskuje odnose med biološkim in družbenim spolom v povezavi z ekonomsko, politično in socialno močjo in hkrati odpira nove vizije o nebinarni prihodnosti. Vnimavaj, kako si poželavaš. Polot je nešto mnogo nestabilno, nešto tiho in nevinno, zaroveno dolboko, zadušeno od mlža in ženata in tehnite funkcije spremo silata in krehkosta. Avtor se dramskega besedila loteva izjemno inovativno. Na podlagi repeticije tem in motivov se bo uprizoritev gibala med performansom, sodobnim plesom in ritmičnim zamahom govorjene pesniške besede. Gre za izjemno inovativen in hkrati interpretativno odprt projekt, ki preigrava različne umetniške prakse in hkrati na svež način spregovori o aktualnih vprašanjih današnje pa tudi prihodnje družbe.